V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik. Bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom, našel bom vaš vas, še žal vam bo. Tisti gost stoji še dan danes in če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Smrkci, le kam so šli? Dovali imam Azrael. Ne bo več lovitih od durnih smrkcev, se mi tako vedno uidejo. Zdaj bom uničil enega za drugim in to takoj, ko jih ujamem. In zato bom poskrbel ta napoj. Azrael, po gozdu bo kmalu ležalo polno majcenih kamnitih smrkcev. Grebač si za njegovo juho gotovo želi cel kup zelišč. Ja, upam le, da je vredno. Si ti kaj našel, Linko? Ona je sledko. Mogoče jih bom smrknil tamle. Še vedno jih iščem, smrketa. Upam, da bom kmalu kaj našel. Jaz... Poslušaj, Azrael, smrčanje. To je eden tistih smrdljivih malih glodavcev. Gargamel! Ti pa si bistar! Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! Ti se kar deri na vsa pljuča, nesrečnik bedni! Ne bo ti pomagalo! Ti zloba mala! Ustavi ga, Azrael! Ustavi ga! Kam je šel? Kam je šel? Zaričljiva mala pošast ne more biti daleč. Samo še poiskati ga moram. Pokaži se, pridi ven, kjerkoli že si. Pokaži se, me slišiš? Ti mala bedna pošast. Spremenil te bom v juho. Ne. Gargamel! Azrael! Okamenela sta. Lepo počasi! Pazite na strehu! Smrkci, pridite z nami, pohitite, no! Gargamel in Azrael sta se spremenila v kamen. V kamen? Pridite, pokažem vam. Počakaj! Pridi, klada, greva! Pridi, klada, zdaj ni čas za norčije. Gargamel se je spremenil v kamen. Gargamel se je spremenil v kamen. Meni se to res ne zdi smešno. Gargamel se je spremenil v kamen. Le kaj se dogaja? Grem kar pogledat. Ne morem verjeti. To pa je smešno. To je najbolj smrtastično, kar sem kdaj videl. No, takoj za mano. Tisti, ki bo zadnji na Gargamelovi glavi, je mokr smrk. Še dobro, da se je to zgodilo, ker sem ti ravno hotel preseliti eno ali dve. Ti bom že dal. Si mu pa res pokazal, bistri.
Kaj praviš, Malar? Prelepo, tole bo moja mojstročička. Mojstročička? Posluh, smrci moji! Posluh! Posluh! O, zdravo, ata Smrk! Gargamel nas je hotel spremeniti v kamen. In potem je vse polil po sebi. Prosim. Usmrknite, smrkci moji. Gargamel si je to storil sam? Ja! Zamenuj, smrkci. Kam pa gremo, ata Smrk? Gargamelu. Gargamelu! Poiskat proti napoj. Poiskat proti napoj? Zakaj, ata Smrk, no? Gargamel nas hoče uničiti. Zato, smrkci moji, če ne pomagamo Gargamelu in Azraelu, potem nismo nič boljši od njiju. Vem, da je to recept, ki bo Gargamela spremenil v starega zlodeja, vendar del strani manjka. Ena sestavina manjka. Ja. No ja, bomo pač morali pozabiti na vse. Stojte, smrkci! Narediti moramo, kar je prav! Ampak, ata Smrk, Gargamel in Azrael sta sovražnika. Sledko, ni treba, da ju imamo radi, moramo pa ju rešiti. Nekega dne boš razumel. Pridite, smrkci moji, morda najdem manjkajočo sestavino v eni mojih knjig. Prinesel sem zadnje knjige iz arhiva, ata Smrk. Kar tukaj jih odloži, Klada. Prosti, ata Smrk. Poskusi no biti bolj pazljiv, Klada. Ja, ata Smrk. Upam, da najdem proti napoj v eni teh knjig. Kaj slikaš, Malar? Ah, to je moje najboljše delo doslej, gospod Zviti. Pokaži, ničesar ne vidim. Ah, tako, sem potrt, ker hoče ata Smrk rešiti Gargamela. Sem brez inspiracije. Inspiracije? To je grozno! To je absosmrkno grozno! Hej, Vicko, to ni bilo smešno. Se nič več ni. Mislil sem, da smo se končno znebili zlobnega Gargamela, pa ga hoče ata Smrk spet živega. Ne skrbi, Vicko, zamisel imam. Zviti pripravlja nadomestek za Gargamela. Komu, Tomar? Vesel sem, da ni več Gargamela. To bo spomnilo ata Smrka, kako grozno je, če je v bližini Gargamel. Ja, tako ne bo več mislil na tisti proti napoj. Dobro, torej ne bo več Gargamela. Sledko, ne bodi tako zloben. Zdaj mi je žal za Gargamela, pa čeprav je bil zloben in grd. Pa naštej eno dobro reč o Gargamelu. No, on je... No, vidiš, do obisti je podel. Končano je. O, ti gnili in gnusni nič vredni smrkci! Dobil vas bom pa, če potem kar umrem! Prizanesi nam zlobni čarovnik! Nikoli, vse vas bom dobil! Nekaj ne smrka dobro! Ne morem, nekaj se je zataknilo. To je to, recept za manjkajočo sestavino. Upam, da bo ata kmalo odkril zdravilo za pravega Gargamela, ker bomo varnejši. Mogoče imaš prav, Vicko. Našel sem manjkajočo sestavino za Gargamelov proti napoj. To je redka zel spodbuditis oživitis, ki raste le na pečinah na robu gozda. Medtem ko boste vi pospravljali nered, lahko sledko skoči ponjo. Mogoče bi moral ostati tu in pomagati drugim. Ja. Sledko, prosim, skoči po tisto zel. Ja, ata Smrk. To je absosmrkno neumno. Pomagati Gargamelu povsem, s čimer nas je prizadel.
končno, zeli. To bi moralo oživeti starega Gargamela in verjetno bom to obžaloval do konca dni. Na pomoč, na pomoč, pomoč! Vem, da je že pozno, a ta smrka sledko se znajde v gozdu. To je res, Viti, ampak vseeno me skrbi, grozna nevihta divja, za njim moramo. Na pomoč! Če kmalo ne odsmrkamo tot, bom dobil smrkočnico. Hitro odsmrkajmo gor, kmalo bomo na vrh pečine. Utrujen sem in zebe me, kot da je konec smrka sledka. Pogrešal bom vse smrkce. Kdo je tam? Sledko, si ti! A ta smrk? O, mi je odleglo. Nikoli se vam ne bom mogel dovolj zasmrkati. Niste me le rešili, ampak ste me naučili o dragocenosti življenja. Tudi Gargamelovega. A ta smrk, izvoli zev, ki si jo potreboval. Lepo, Sledko, zelo lepo. Zdaj lahko Gargamela in Azraela vrnemo v življenje. Tamle sta, Žarko. Spusti naju tja. Naravnost v cilj! Kje pa je, Azrael? Kje je ta nagnusni mali moj napaj? Moj čudoviti, zlati padli kruti in neusmiljeni napaj. Kako so to storili? Zavražim jih! Zavražim prav vsako bedno malo modro poro na njihovih modrih telescih. Smrkci so vse najhujši, najnezdostejši, najogabnejši. No ja, ata smrk. Mislim, da je spet vse po starem. Ja, Sledko, slišiš se res že tako, ja? Čilo. Lahko bi vedel, da bo Vicko med prvimi, ki bo ta dan imel za dan norčevanja iz glavce. Zgodaj se mora zbuditi, če hočeš smrkniti glavco smrka. K sreči imam za podlosti prefinjen nos. Prvi smrk!